Pozdravljeni, živijo na pomladanskem ciklu webinarjev z B2BI, ki smo ga poimenovali tako malo pomenljivo, pomlad z B2BI. Ja, v tem ciklu vam bomo nekako predstavili, kaj smo v preteklih mesecih pri nas snovali, katere rešitve in kako vam te rešitve lahko pomagajo pri vašem vsakodnevnem upravljanju nalog oziroma pri odpravljanju vaših morebitnih izzivov, katere imate pri vašem delu. Na današnjem webinarju bomo obravnavali eno zelo pomembno temo, uravnavanje denarnega toka. Kot kaže, tudi vi nekako zaznavate, da je to tema, ki je nekako kar dosti pereča v zadnjem obdobju, morda na drugi strani tudi malenkost podhranjena, kar se tiče samih rešitev, ki trenutno že obstajajo na trgu in pomagajo pri reševanju izzivov, s katerimi se tu srečujemo. In nekako nam tudi to, koliko vas je danes se odzvalo, nekako pove, da je to kar pomembna tema. V podjetjih pogosto slišimo, da gre za v bistvu denarni tok nekako predstavlja kri v našem organizmu, v podjetju in v praksi se mnogokrat srečujemo v bistvu, kako ta tok spremljati, kako ga nadzirati. Ne gre samo za to, da v bistvu zagotavljamo zadostno količino denarja vsak dan in upravljamo neke operacije, ampak predvsem znamo v pravem času nekako prepoznati izzive in priložnosti, ki v bistvu nam jih to področje nekako ponuja. Morda na tem točki velja poudariti, da današnji webinar ne bo usmerjen v strategije in vsebinski pristop v bistvu strategij, s katerimi se upravlja denarni tok, temveč vam želimo ponuditi okolje in kako vam lahko BI v bistvu pomaga pri izvedbi teh aktivnosti. Tako, z mano sta danes še Erik Fabijan, ki je nekako tvorec te rešitve, katero bomo tudi danes videli, produktni vodja, predavatelj, med drugim tudi analitik, in pa Rok Pirnat, ki je pa, dajmo reči, temu prvi uporabnik te rešitve, ki nam bo malo predstavil, kako je bilo v bistvu njemu včasih, kako mu je danes, pa konec koncev mogoče tudi kakšne načrte za prihodnost na tem področju. Tako, za začetek pa mi si nekako predstavljamo in slišimo, da večina podjetij trenutno upravlja z denarnim tokom v Excelih, nekih preglednicah in me zanima, oziroma vse nas tri zanima, če je temu res tako. Tako da vas bom zdaj kar pozval, da se boste malo poklikali, kje in katere rešitve trenutno uporabljate pri vašem denarnem toku. Ta čas bom pa pozdravil Erika. Erik, živijo, Rok, seveda tudi tebi živijo. Sem vaju na začetku nič pozdravil. Tako da se bi morda pa sprehodili nekako na začetek naše predstavitve. In dobro, kar nekaj vas je takih, kateri v bistvu z nami morda še niste do zdaj bili, zaradi tega čisto na začetku, to se pravi, smo B2BI, delujemo znotraj skupine B2, smo že 37-članska ekipa, ki pa nekako pokrivamo 4 stebre storitev, to se pravi, ukvarjamo se z razvojem podatkovnih skladišč, z razvojem BI sistemov in z napredno analitiko in pa z razvojem analitičnih kompetenc. Tako da toliko za začetek. Evo, zdaj pa kar gremo k temu, kar sem nekako že nekaj trenutkov prej napovedal, to se pravi k sami shemi rešitve. In pa Erik, kakor vidimo, mora za to, da upravljaš z denarnim tokom, kar nekaj stvari vedeti, nekaj podatkov imeti, a bi nas malo popeljal skozi ta uvod, da v bistvu sploh razumemo, kaj vse zajema upravljanje denarnega toka. Ja, seveda, super, hvala Primož za tale lep uvod. Zdaj, kaj tukaj vidimo, tako kot je bilo napovedano, tole arhitekturo. Kaj zdaj arhitektura pomeni? Jaz si to najlažje razlagam kot potek podatkov, kako pridejo iz tam, kjer nastanejo, do tega, da jih pač na koncu vidimo v vizualizaciji, čez kakšne vse korake grejo, kaj se z njimi naredi in tako naprej. Zdaj, če se malo
osredotočimo, na te vire, ki jih imamo. Se pravi, na levi strani vidite, imamo ločene, prilive pa odlive. Zdaj, najpogostejši prilivi, seveda so neki izdani računi, ki jih bomo dobili plačane, na drugi strani odlive, se pravi neki prejeti računi, ki jih moramo mi plačati. Če se osredotočim mogoče malo na prilive, kaj še se tam najde, ja, tu so vse neki dolivi, prilivi na TRR, pol so lahko tu kakšne investicijske obresti, valutne konverzije, zdaj se pravi, če gre v plus, ok, so za nas prilivi, dol imamo isto postavko napisano tudi v minus, se pravi, odvisno od tega, na kateri strani smo. Pol imamo tudi kakšna vračila DDV, revolting, v katerih primerih, se pravi, da te limite, ki so nam dani, dejansko pokoristimo kot prilive. Na drugi strani se pravi neki najpogostejši odlivi, spet valutne konverzije, ki jih poznamo od zgoraj. Plače so take odlivi, ki se skozi dogajajo. Edini problem pri plačah je, da jih težko vnaprej ukalkuliramo. Se pravi, v sistem pridejo takrat, ko se zgodijo, je to en dan pred plačami, 2 dneva pred plačami, se pravi, dosti pozno. Pol pa imamo še kakšno financiranje, so to zdaj neke krediti, obresti in tako naprej, investicije, ali v opremo, ali kakršnekoli pač so. Zdaj, vse te podatke mi spravimo in spravimo jih v tale modul terjatev in obveznosti, ki ga že poznamo. Zdaj, kaj se tam naredi, je v bistvu se samo prikaže, vizualno, kaj se zdaj dogaja z nami. Se pravi, koliko imamo odprtih terjatev, koliko imamo odprtih obveznosti in se to zvizualizira ali po mesecih, po strukturi in tako naprej. Zdaj, denarni tok je pa samo še en stage naprej, se pravi, tukaj vidite je napisano, tale izračun vedenja kupca. Kaj to pomeni? Se ne osredotočamo toliko na počutje naših kupcev, kot pa na to neko dinamiko plačevanja. Se pravi, če nam nekdo v povprečju recimo zamuja 2 tedna, se pravi, to je mišljeno kot vedenje kupca. Se pravi, za vsakega kupca v povprečju ali plačuje točno, a z zamudami in tako naprej. Pol na podlagi tega se zračuna tale statistična napoved datuma plačila. Kaj to pomeni? Ja, se pravi, če imamo, če nekdo v povprečju 2 tedna zamuja, pol vemo, da če damo mi datum valute na konec meseca, je, da bomo verjetno na sredini naslednjega meseca šele dobili ta denar. Pol se vse to skupaj zapakira, gre v naša poročila, in tam potem lahko to dinamiko plačevanja gledamo. Zdaj, ta prenovljena rešitev pa poleg tega, da spremljamo mi, kdaj bomo do tega denarja dejansko prišli, lahko še nazaj zapisujemo v podatkovno skladišče pač neke ročne prilagoditve tega denarnega toka. Zdaj, to si bomo mogoče malo v naslednjih nekaj minutah pogledali bolj podrobno, kaj točno s temi ročnimi prilagoditvami mislim, ampak za uvod pa mislim, da bo tole super. Ok, super, hvala Erik. Ja. Rok, če malo pokomentirava rezultate. A te presenečajo rezultati? Se pravi, 58% današnjih udeležencev je reklo, da še vedno nekako upravljajo z denarnim tokom v Excelu. Nekaj malega jih ima že Power BI, pač potem ERP, že imajo, nekateri imajo že namenske rešitve, pa nekaj manjše gre pol v nekaj druge. A te to preseneča glede na vse pogovore, katere imaš ti z različnimi direktorji, finančniki in tako naprej? A viš, da sem pričakoval, da bo še za Excel še mogoče malo višji odstotek. A res? Ja. Tako da, ja, sej je čist nekako logično in razumljivo, ker Power BI je v resnici krasno orodje, je pa ravno težava tukaj, zdaj se tudi Erik že malo navezuje, je, da v denarnem toku nikoli ne gre čisto tako, kot nekako smo si zamislili, oziroma tako, kot podatki pravijo. Power BI je pa read-only aplikacija, kar pomeni, da samo prebere in pokaže to, kar imamo. In za upravljanje z denarnim tokom rabimo zelo, zelo fleksibilno okolje. Zato tudi mi s preteklimi rešitvami za denarni tok sami pri sebi nismo bili znotraj Power BI tako zelo zadovoljni. Z novimi koncepti, ki pa prihajajo in ker nam jih je uspelo zdaj tukaj skupaj zložiti, in se mi zdi, da so ena taka posrečena kombinacija, pa nam omogoča, da poleg tega, da izkoristimo ta Power BI, ki je robusten,
z še temi dodatnimi elementi fleksibilnosti Excela. Tako da, ja, nisem presenečen, logično je, ker rabiš zelo, zelo visoko fleksibilnost in Excel ga to omogoča. Ja, mislim, da se kar strinjava tukaj. Ja. Zdaj, glede na to, kar je morda Erik že uvodoma povedal, ne, pa tudi ti si zdaj že malo opisal, ne, kako je tvoj svet izgledal, preden smo snovali to rešitev? Če B2BI je v bistvu 5 let star, njegova povprečna rast prihodkov na leto je okrog 40%, vsako leto približno vsaj tam nekje četrtino prihodkov še dodatno investiramo. Če imaš take parametre, ne more biti drugače, kot da imaš na cashflowu stalen fokus, ker v bistvu, kako se boš vse to financiral, s tem, ko rasteš, seveda denar vedno pride z zakasnitvijo kot prihodek, ne. Vedno najprej nastane strošek, potem šele prihodek, ne. In povsem logično je, ne, da sem se v zadnjih letih ogromno ukvarjal s tem in tudi kakšno noč mogoče malo slabše spal, ko nisem čisto vedel, kako točno bomo tole skrmarili, ne. In potem začneš to čarati in zlagaš in premišljuješ in tako naprej, ne. Zdaj, s tem, ko podjetje raste, pa dobiš situacijo, ko ne moreš več sam upravljati z denarnim tokom, ampak potrebuješ sodelovanje, ne. Se pravi, Exceli v nekem trenutku niso več okej rešitev, zaradi tega, ker rabiš več deležnikov vključiti v to zgodbo, ne. In če gravitiraš, ne, pa mi smo še relativno majhno podjetje, ne, če imaš neke večje poslovne sisteme, ne, kjer bazira to na nekem Excelu, na nekem posamezniku, je to kar se mi zdi, ni fair do njega, no, tako bi rekel. Mislim, da danes na tem webinarju sem si pogledal seznam udeležencev, ne, kar nekaj vas poznam, ke vem, da veste, o čem govorim, ne, ker ste mi tudi to osebno zaupali, ne, tako da potrebuješ neko okolje, v katerem lahko sodeluje več ljudi, kjer lahko skupaj upravljamo z denarnim tokom, seveda, ne, na shemi imamo prihodke, na drugi strani imamo prilive, no, in odlive, ne, in vedno lahko ali prodaja vpliva na to, kakšne pogoje oblikuje pri ponudbah, kako vpliva, to so vse faktorji, ne, kdaj bomo kaj plačali, kdaj bomo kaj nabavljali in tako naprej. Skratka, to so vse faktorji, kjer lahko, če vključiš večjo širino ljudi, dosežeš bistveno lažje je, no. Tako bom rekel, no. Tako da, poleg tega pa še ena stvar, ki bi jo mogoče izpostavil, je, ne, da se pravi, če zajameš podatke iz ERP-a, ne, in potem narediš te rečene statistične obdelave, napovedi in premike, potem to iz ene tabele narediš drugo tabelo, ne, in potem se pa zgodi, da neka plačila pridejo, pa malo kakšen teden nimaš časa čist na enakem nivoju vzdrževati te stvari, ne, se hitro zgodi, da kakšna napakica se noter pojavi, pa nisi kakšnega priliva pravilno izbrisal s tiste svoje tabele, ne, v Excelu. In ja, to je bila tudi ene parkrat moja težava, no, da zaradi nevzdrževanega Excela ali pa kakšne napake ali pa kakšne napačne formule, sem se pravzaprav živel v napačni predstavi, kam gremo, in ti šoki niso najboljši. Po moje se s tabo strinja kar večina naših udeležencev, pa ti zdajle prikimava, da imajo podobne izzive, ne. Erik, zdaj pa mislim, da je čas, da nam nekako ti pokažeš, kakšno rešitev smo snovali, kako zadeva izgleda, pa bomo potem še ob v bistvu sami rešitvi pokomentirali kaj. Ja, izvoli. Ok, super. A se vidi? Vidi se, mogoče sem še preden začneš, Erik. Se pravi, če pa imate udeleženci kakršnokoli vprašanje sproti, imate podprto rubriko Q&A in lahko postavite vprašanja, bomo probali že sproti kaj pokomentirati, sicer bomo pa kasneje odgovorili na vaše vprašanje. Evo, Erik, zdaj pa kar izvoli. Super, hvala. Ok, zdaj tukaj pred nami je en kup nekih številk. Mi se bomo danes ukvarjali, tako kot sem že prej malo napovedal, s temeljami tukaj, se pravi terjatve in obveznosti in denarni tok. Zdaj, v naslednjih recimo, da 20 minut bomo preživeli takole, da gremo najprej, se pravi, malo pogledati tele terjatve in obveznosti. To je predvsem za tiste, ki mogoče naših poročil ne poznate toliko, pa da pridemo vsi na eno osnovo razumevanja. Kaj tukaj vidimo?
Se pravi, to je neko osnovno poročilo za analizo terjatev in obveznosti. Se pravi, levo zgori so pač neki glavni KPI-ji, ki jih predstavljamo in pol v bistvu vse vizualizacije temu sledijo. Iz te recimo tabelice pol vidimo, koliko imamo še nezapadlih terjatev pa obveznosti, koliko imamo zapadlih. Zdaj iz tega takoj lahko vidimo, da tukaj neka razlika je. Zdaj, danes se s tem točno ne bomo ukvarjali, kaj zdaj narediti, da te razlike ne bo toliko v tem delu pri terjatvah in obveznostih, ampak se mi pa zdi vredno to omeniti. Pol, če se malo naprej razgledamo, imamo tukaj grafe, kjer prikazujemo, se pravi, nezapadle in zapadle terjatve, nekaj tudi zaprtih terjatev, ki jih trenutno tukaj ni, mislim, da na obveznosti nekaj malo jih je. In to se pač prikazuje, se pravi, z barvo. Imamo terjatve, imamo obveznosti in spodaj enak prikaz še po mesecih, se pravi, tisti meseci, ki so tukaj v zadnji, so obarvani, da so že zapadle, temno modra pa kaže nekaj, kar še ni zapadlo. Zdaj, tukaj mogoče samo, da ne boste čudno gledali, mi smo zdaj 6. marca, jaz pa pravim, da aprila so že zapadle terjatve, tukaj pa vsod piše, da smo danes 8. 5. Tako da dajmo se postaviti za čas tega webinarja, da smo danes 8. 5. in vse situacije bomo gledali iz tega zornega kota. To je tako malo na hiter, da vidite, kakšne podatke imamo. Še malo povzamem, vidimo, da terjatev imamo kar nekaj, ki imamo zapadlih, se pravi, naši partnerji ne plačujejo preveč dobro, kaj zamujajo, na drugi strani imamo nekaj obveznosti, ki so sicer zapadle, ampak to so vse iz tega meseca, se pravi, iz tega lahko sklepamo, da mi pa kar točno plačujemo v povprečju. Zdaj, če se vrnem na tale Executive Dashboard, pa gremo v modul denarnega toka. Kaj vidite pred sabo? Tole je ta naša prva stran, ki je namenjena nekemu menedžerskemu pregledu nad tem, kaj se dogaja v naši firmi. Se pravi, levo zgoraj je, tako kot pri terjatvah in obveznosti, ena taka sveta tabelica, jaz temu rečem, kjer na začetku vidimo, se pravi, začetno stanje v posameznem mesecu. Spet to, dajmo si zdaj predstavljati, da to je začetno stanje na računu v maju. Pa imamo tudi tole začetno stanje, razpoložljivo stanje. Zdaj, kaj to je? Tukaj vidite na temnem grafu po mesecih eno črtico rdečo. To je naš limit, ki ga imamo na banki. In zato, ker imamo tega limita za 100.000, potem si lahko v bistvu prvoščimo teh 82.000 evrov, čeprav smo bili v bistvu na TRR-ju 18.000 v minusu, sam po našem stanju. Zdaj, to sta v bistvu edina podatka, ki sta kot neko dejstvo v tej tabelici. Vse ostalo, kar pa gledamo, se pravi prilivi, odlivi, saldo, končno stanje na računu, končno razpoložljivo stanje, to so pa vse neke napovedi, se pravi naše predvidevanje. Zdaj, če se bo vse izvedlo oziroma speljalo tako, kot predvidevamo, pol naj bi bilo takšno stanje. In to označuje, se pravi, tale 1M oznakca v tekočem mesecu, se pravi v obdobju enega meseca. Pol imamo isto razporeditev še za 2 meseca in za 3 mesece, se pravi, da imamo tukaj nek pregled, kaj naj bi se po napovedih dogajalo z našo firmo, z našim podjetjem in v katero smer gremo. Zdaj, če se pa osredotočimo še malo na tale graf, kjer imamo denarni tok po mesecih, tukaj gledamo v bistvu stanje na računu po mesecih. Se pravi, pol pa imamo tele barve, ki so malo sivljene, to pomeni, da to je že v preteklosti in to, kar je temno modro, gledamo zdaj, kar se pravi je od tekočega meseca pa naprej, kar je za nas relevantno, za nazaj spreminjati težko. Ok, zdaj iz tega pregleda tudi pol vidimo, da v maju nam kar dobro kaže, pol pa vsak mesec nekaj gremo dol, se pravi, najprej izgubimo skoraj 50% denarja, pol smo že kar v minusu, kar nekaj mesecev, ok, pol sicer na koncu leta pridemo v plus, ampak tukaj se nam tveganja kar povečujejo. Sicer ni še toliko hudo, da bi bili nelikvidni, ker imamo ta naš limit, ki nas drži po koncu, imamo pa seveda pač bolj tvegano poslovanje, neka verjetno nesigurnost in tako naprej. Pol, kaj še lahko vidimo, sta 2 prikaza, se pravi odlivov in prilivov. Zdaj prilivi pri kupcih seveda, odlivi pri dobaviteljih.
Obe tabeli sledita neki isti logiki, se pravi, da imamo več barv, zdaj te temno-modri so pač nezapadli prilivi, ki jih še čakamo, pol pa imamo zapadle, kritične pa izredne. Zdaj, kaj je razlika zapadni, kritični, da še to malo povemo, se pravi, če se prej spomnite, ko sem razlagal o tistem statističnem datumu plačila. Se pravi, če ima nek partner datum valute, recimo do konca meseca, se pravi, takrat pričakujemo denar od njega, ampak v povprečju zamuja recimo do 2 tedna, pol dokler ne boste ta 2 tedna minila, pač bo to zapadlo, ne bo pa kritično. Takoj, ko boste ta 2 tedna minila, pol pa se nam bodo neki alarmi prižgali, da gremo gledati zdaj, zakaj to še ni plačano, čeprav v povprečju ta naš kupec pač to plačuje. Zdaj, enaka zgodba je pri pač naših dobaviteljih, se pravi odlivi, tako da jaz tega še ne bi enkrat razlagal. Zdaj, spodaj pa vidimo še eno malo bolj podrobno tabelico. Zdaj, tukaj noter, to lahko rečemo tabela nekih podrobnih knjižb, računov, se pravi, za vsako posamezno postavko vidimo, kdaj je bila, se pravi, datum dokumenta ustvarjen, kdaj naj bi bilo plačan, kdaj naj bi pričakovali, da bomo dobili plačano, in pač v kakšnem znesku. Zdaj, tale status, pol lahko še vidimo tukaj po statusih, kaj se dogaja. Ok, to je nek tak hiter pregled tega, kaj se dogaja z našo firmo, kam gremo, v kakšno smer se gibamo. In vse to, kar smo zdaj gledali, je v bistvu produkt te same analize terjatev pa obveznosti. Tukaj ni nobenih večjih predvidevanj, nič dodatne tehnologije. To je dosti avtomatizirano vse. Zdaj, v naslednjih 2 primerih bomo pa pokazali, kako pa lahko zdaj s to rešitvijo pa vplivamo na denarni tok, pa upoštevamo neke, se pravi, izredne prilive, odlive, ki jih drugače težko neposredno iz sistema. Če gremo na tale zavihek prilagajanje datuma, kaj lahko tukaj vidimo, se pravi, dosti podobne tabelice se bodo izpisale oziroma neke vizualizacije, kot smo jih že prej videli, se pravi, neki prilivi, odlivi po tem, ali so nezapadli, zapadli, kritični, izredni, spodaj podrobnejša tabela in zgoraj je tale naša tabela denarnega toka, ki so v bistvu isti podatki od prej, sam da so samo od tekočega meseca naprej prikazani. Zdaj, mogoče ste opazili, da se je tole neki malo dlje časa loadalo kot pa tista prva tabelica. To je zaradi tega, ker se za prikazovanje teh nekih izrednih prilivov, odlivov uporablja pač malo drugačna tehnologija. Zdaj, mogoče tukaj tisti, ki niste toliko domači v BI-ju, se bom potrudil čim bolj poenostaviti, mogoče za tiste, ki malo bolj razumete, vam bo še to bolj jasno, ampak v tem poročilu mi uporabljamo 2 načina povezovanja na podatkov. Zdaj, prvi način je tako imenovan import mode. Kaj to pomeni? Ja, tako kot že sama angleška beseda import, to pomeni, da mi neke podatke vzamemo in jih uvozimo v Power BI. To se zgodi z nekimi avtomatiziranimi osvežitvami in pol Power BI s temi osvežitvami pač dela takšne in drugačne analize in nam na koncu, če se lahko izrazim, plune ven neke vrednosti. Na drugi strani imamo pa, se pravi, ok, mogoče še to, se pravi, kaj je prednost tega, ja, da zelo hitro dela, če ste videli temu na prva stran, se je takoj pokazala. Zdaj, kaj pa zgubimo oziroma kaj ne dobimo neposredno, je to, da ne moramo nekih izrednih stvari vplivati. Se pravi, tam črpamo podatke iz ERP-a, tisto, kar imamo, ni pa nekih ekstra stvari. Pa imamo pa tole stran, tukaj pa kombiniramo v bistvu ta import mode z tako imenovanim direct queryjem. Kaj pa je to čudo, direct query, to pa se pravi dela na tak način, da ob vsakem kliku, ob vsaki neki akciji, ali mogoče, ja, vse recimo, da lahko rečemo temu ob vsakem kliku, se pošle po izvedbo direkt na podatkovno skladišče in pol pridejo podatki v tele vizualizacije, ki jih vidimo pred sabo. Se pravi, malo več procesne moči zahteva, pa nimamo vseh podatkov že na voljo, se pravi, vedno znova jih gremo iskati, ta naša podatkovna skladišča. Zato pol malo dlje traja. Dobimo pa to, da so dosti fleksibilni, pa da nam vedno kaže tisto realno sliko, ki jo imamo tam noter in nismo vezani na neke avtomatske osvežitve.
Ok, zdaj to smo šli malo česa, kaj je v ozadju, zdaj pa, da pokažemo malo, kaj pa lahko zdaj s tem direct queryjem, ko smo žrtvovali to, da malo bolj počas dela, kaj pa pridobimo s tem. Zdaj mi tukaj, ok, recimo, da maja, junija smo še pozitivni, kar se tiče denarnega toka, ko pa pridemo v julij, pa vidimo, da smo že 22, oziroma da napoved je, da bomo 22.000 evrov v minusu. Če si zdaj mi malo pogledamo bolj podrobno te julijske podatke, vidimo, da tukaj nekomu moramo kar nekaj denarja plačati. Pa dajmo še pogledati, kaj se dogaja s tem našim dobaviteljem. In zdaj tukaj spodaj imamo, se pravi, tehle 5 računov. Zdaj tukaj vidimo, da en je sicer terjatev, 4 so obveznosti, se pravi, pri enem bomo mi dobili denar, pri 4 ga moramo mi dati stran. In vidimo, da, zdaj, če pogledamo malo dinamiko plačevanja, da ponovadi so teli datumi valute pa statistični datumi plačila kar usklajeni, kar pomeni, da mi temu partnerju našemu točno plačujemo, tudi on nam točno plačuje. In da imamo nek dober odnos, dobro dinamiko en z drugim. Zdaj, kaj smo se mi dogovorili? Ja, ker imamo res tako dober odnos in ker smo en z drugim zadovoljni, so nam oni odobrili, da lahko tole največjo obveznost, ki jo imamo, tehle skoraj 31.000, plačamo z 2-tedensko zamudo. Enkrat, ker je taka situacija, razumejo, in zdaj bomo to prestavili, se pravi, za 2 tedna, s tem mi dobimo teh 31.000 evrov likvidnosti v juliju, in to prestavimo na avgust. Zdaj, kako se to prestavi? Tukaj, tale pričakovani datum plačila, to določa, se pravi, kdaj naj bi šel denar stran od nas. Tukaj imamo tale koledarček, če ga kliknemo, ga lahko recimo zberemo zdaj 5. avgust. Vse tukaj malo barva, kot da smo naredili spremembo, in ko mi to shranimo, zdaj to je meni najbolj všeč, so te party popperji, ful dobro. In zdaj nam napiše, da tele spremembe so bile uspešno shranjene, vidimo, da tale knjižba se tukaj ne pojavi več in se je premaknila v avgust. Zdaj, če se odfiltriramo od cele situacije, zdaj mogoče bo spet trajalo nekaj sekund, da se tole vse update na trenutno situacijo, ampak bomo videli, da se je tale stvar prestavila zdaj v avgust in da se nam je denarni tok prilagodil. In zdaj ta prilagoditev denarnega toka bomo videli tudi na vseh ostalih grafih. Se pravi, zdaj smo bili, tukaj smo neki datume prestavili, zdaj tukaj tale stran je pa namenjena spreminjanju izrednih prilivov pa odlivov oziroma vnašanju. No zdaj vidite, tukaj tale julij smo zdaj 8.000 evrov v plusu, ker smo onih 31.000 prestavili, v avgustu so sicer še v minusu, ampak do tam še pridemo. Zdaj, kaj je namen tele strani, se pravi, če malo pišem spet, ok, tale denarni tok že poznamo, spodaj pa imamo neko tabelico, kjer lahko mi za vsakega partnerja vpisujemo neke izredne prilive, odlive. Zdaj vidite, da nekaj postavk že imamo noter, se pravi investicije, interne, plače, plan prodaje, team buildinge, očitno letos bomo imeli ful dobro žurko za 10.000 evrov na koncu leta. In tukaj na desni strani lahko pa spremljamo neke diskusije, ki se vežejo na te številke. Tukaj imam nek komentarček in zdaj, če kliknem jaz na ta komentarček, se pravi za 10.000, vidim, kaj se tukaj dogaja. Se pravi, zaradi dobrega poslovanja bomo dobili še vsak darilo. Ful dobro. Pa ne smemo pozabiti na rezervacijo prostora. Se pravi, to je nek namen tega, da vodimo tukaj direkt v tem orodju neko diskusijo. Zdaj, to je seveda pač vezano na naš team building, lahko pa je tudi vezano na kakšno plačevanje. Zdaj, tukaj je še nek komentar, se pravi, bilo je zamaknjeno plačilo. Pri temlem partnerju smo imeli prilive maja, ki naj bi bili aprila, in vidimo, da smo se dogovorili, da nam bojo nakazali 2.000 z enomesečno zamudo. Ok, dajmo pa zdaj mi malo pogledati, kako pa lahko to uporabimo za prilagajanje našega denarnega toka. Zdaj, ker načeloma naj bi BI kombiniral več rešitev, se pravi, da ni sam tale denarni tok, ampak da imamo tudi kakšne plane, drugačno planiranje, recimo plan prodaje, dajmo mi
zdaj predpostaviti, da mi imamo plan, da bomo za vsak mesec prodali za 100.000 evrov denarja, za 100.000 evrov izdelkov, denarja bomo toliko dobili. Ok, če vpišem zdaj 100.000 evrov, to tistim, ki še delate zelo v Excelu, bo ful všeč, zdaj lahko to primemo, pa skopiramo po vseh celicah. Se pravi, teh 100.000 evrov, ki imamo planiranih za vsak mesec, se tukaj zapiše. Pa, vsak mesec imamo tudi neki plač. Pa dajmo reči, da imamo vsak mesec za 110.000 evrov plač. Tudi tole bom skopiral po vseh mesecih. In to zdaj shranim. Spet, malo bo zmlel in zdaj se te spremembe direkt v podatkovno skladišče nazaj zapišejo. Zdaj tukaj je mogoče še vredna debata o tem, prej smo tele datume spreminjali, pa tudi tukaj zdaj smo se malo igrali s podatki. Dostikrat je pol vprašanje, a recimo ta spremenjen datum plačila, a to bo avtomatizirano se zgodilo, ali pa tele stvari se bojo avtomatizirano zgodile. Seveda pač ta del, še vedno moramo pol mi poskrbeti, da se to dejansko prestavi datum plačila in da se poznajo te spremembe. Tukaj noter, lahko sam pač mi neko ogrodje zastavimo, oziroma to avtomatizacija se pol z drugimi stvarmi dogaja. Se pravi, mi ne pošiljamo nič nazaj v ERP sistem. Ok, zdaj vidimo, da teli prilivi, odlivi so se zapisali v naš denarni tok in zdaj še malo slabš zgleda, pa tok, da naj bi ga spreminjali na boljše. In zdaj, da bomo pa mi tole še malo izboljšali, smo pa ugotovili, da imamo mi neki denarja vezanega v obliki depozita pri naši banki, ki pa, če tukaj malo poskrolamo, je ne vidimo. In zdaj zato, da si lahko vnašamo tudi neke transakcije, ki jih trenutno nimamo v tej tabelci, imamo tukaj ta prikaz, ki je namenjen vnosu novih partnerjev, kjer lahko s klikom na Add New dodam novega partnerja, pa dajmo reči, da tole bo banka X. Dajmo jo postaviti v Ljubljano, ko smo že glih mi tukaj, pa v Slovenijo. Ko to shranimo, zdaj lahko počakamo spet na one balončke, ampak ni treba, se bo tale banka X tudi pojavila v naši tabelci. Se pravi, če bi kdaj rabili kakšne naknadne stvari noter zapisovati, neke kategorije, ki jih drugače nimamo, tudi to omogoča to orodje. In zdaj recimo, da bomo mi imeli tele dodatne prilive od depozita od avgusta do oktobra v višini 40.000 evrov vsak mesec. Takole, se pravi, bomo to dobili. Bomo zdaj, tukaj pa lahko recimo pol uporabimo tele diskusije, ki so sicer bile prej prednastavljene, lahko jih pa tudi pokažemo, kako se naredijo nove, se pravi, naredimo novo diskusijo in recimo pripravi dokumentacijo za depozit recimo, ali pa za prejeti depozit. Ok, tukaj napisamo Micka, prosim, pripravi vse ustrezno. Tako, to shranimo, se tale diskusija shrani, potem lahko shranimo še mi naše podatke in, vidite, zdaj se je ta diskusija prenesla v tale panel, če hočete temu tako reči, za diskusije. Tukaj lahko noter potem nekoga tudi assignamo, se pravi, mi bi zdaj, ta Micka je žal živi v moji glavi, ni naša sodelavka, vse svoje sodelavce lahko tukaj assignate, se pravi, na to težavo. In ko bi Micka to uredila, bi lahko odpisala vse je urejeno, bi pripravila pogodbo, vse dokumentacijo in pol mi dobimo tole nazaj, da se je to zgodilo. Tako da to je to, kar se tega tiče, se pravi, zdaj, ko se bodo še te vrednosti zapisale v naše podatkovno skladišče, bomo videli, da se je naš denarni tok malo spremenil. Zdaj sicer, po vseh teh spremembah še vedno nismo čist v plusu oziroma tako, kot bi si želeli, ampak namen tega je, da pokažemo neke različne transformacije, neke različne scenarije, ki se dogajajo. Zdaj, kaj bi v tej situaciji spet naredili? Ja, verjetno, pol bi koga še vključili zraven, ne vem, recimo vodje prodaje, ali bi se dali kaj več prodati, ali bi lahko kje stroške znižali. To so pol takšne in drugačne strategije, ki danes mi ne bomo o njih govorili. Je pa to nek lep showcase tega, kaj se vse da s tem orodjem prikazati. Tako da
to so neke take glavne stvari, če povzamem, se pravi, lahko zamikamo posamezne račune oziroma posamezne knjižbe, neke pričakovane datume plačila, oziroma na drugi strani ustvarjamo neke izredne prilive, odlive, neposredno v tem našem BI orodju, ne rabimo za to vključevati nobenega ERP-a, pa čakati recimo na osvežitve in tako naprej, pa tudi vsi na istem mestu lahko delamo. Zdaj v mojem primeru sem to bil samo jaz, lahko pa bi nas tole 10 različnih ljudi delali. To pa še mogoče to, da se pravi, imamo malo ločeno, tudi kar se tiče nekega performansa, tako kot smo rekli, tista prva stran res, dajmo zrihtati to, da bo hitro, če rabimo neko pogled, vse tele stvari, ki pa lahko spreminjamo, pa tisti, ki se ukvarjajo s tem napovedovanjem denarnega toka, pa je bolj pomembno to fleksibilnost, kot pa sama hitrost. Tako da to je zaenkrat, kar se tega showcase tiče, pa ti predajam nazaj besedo, Primož. Hvala, Erik. Ja, zanimivo in uporabno. Mislim, da je bilo super, da zdaj pa mogoče kar live odgovorimo na eno vprašanje udeležencev oziroma udeleženke, in sicer malo jih skrbi, kam se ti podatki shranjujejo in ali se shranjujejo ločeno od realnih podatkov, ki jih črpamo iz ERP-ja. Ja, se pravi, te podatki so zdaj, ne vem, koliko globoko ne bi šel, ampak so v bistvu v ločenih tabelah, shranjeni v vašem podatkovnem skladišču, se pravi, v vaše podatkovno skladišče prečrpamo podatke iz ERP-a, pol pa iz teh ročnih knjižb, ročnih prilagoditev, pa jih samo skombiniramo na koncu v to vizualizacijo. Se pravi, so pa še vedno ločeni, mi nič ne, kako bi temu rekel, ne stikamo, nič ne posegamo v podatke, ki pridejo iz ERP sistema. Se pravi, to je samo neka dograditev, dopolnitev tega, kar že obstaja. Ok, super. Potem tudi nekdo je vmes vprašal, sicer sem že odgovoril sproti, pa vendar, mislim, da je prav, da to tudi naglasimo tako pred vsemi. Kako je z upravljanjem različnih scenarijev, verzij, je ta del podprt? A boš ti, Rok, ali jaz, ko si že začel? No, pa bom jaz. Ja, mogoče v bistvu uporabljamo za simuliranje denarnega toka orodje za planiranje, ki smo ga tudi predstavili že v kontekstu supply chaina, planiranja prodaje, forecastinga in tako naprej. In to orodje ima v ozadju ogromno enih sposobnosti. Ena izmed njih je tudi revizijska sled, mogoče se še navežem naprej, se pravi, vse spremembe, ki jih uporabniki počnejo, so vidne v revizijski sledi, no tukaj zdaj nimamo prikazane, ampak v ozadju beleži vse te loge. To je en vidik, drug vidik pa je, da vse podatki nekako grejo v podatkovno skladišče, za verzije. Možno je delati tudi scenarije pa verzije na teh podatkih in to orodje to vse omogoča. Mogoče prikažemo, da naslednjič pripravimo še to. Ok, Erik, ko smo nekako skenirali tudi trg, je veliko rešitev, katere v bistvu obstajajo, omejeno na določene ERP-je. Ali ta rešitev se kaj omejuje, s katerimi ERP-je je možno povezati, pa ne samo ERP-je, morda tudi omejitve glede drugih sistemov? Ja, zdaj edina omejitev, oziroma stvar, ki moramo mi poskrbeti, da podatke prinesemo iz teh kakršnihkoli ERP sistemov oziroma virov v to centralno podatkovno skladišče. Te avtomatizacije se morajo narediti. Zdaj, jaz še nisem doživel, da bi bil vir, ki se ne bi mogel tja noter prenesti, in takrat, ko so te podatke v tem podatkovnem skladišču, pa se pravi, vse te transformacije, analize lahko normalno delajo. Super, hvala ti. Veš, kaj bi si jaz želel kot uporabnik? Ko grem pod določeno stanje na KPI-ju, to se pravi, rečemo, neke limite si želim nastaviti, ali lahko dobim mail, neke alerte? Ja, seveda tudi to omogoča. To je čisto funkcija tudi Power BI-ja, da lahko mi nastavimo, ne vem, ko denarni tok pade, pa zdaj si bom zmislil 20 000 evrov ali pa 10 000, ali pa ko gre na nulo, dobim jaz takoj na mail. Zdaj to, kaj dobite na mail,
Je odvisno, mislim, da imamo dve različni možnosti, se pravi, ali da je cel screenshot poročila ali link do poročila, a ne, in pol lahko pogledaš. Lahko si tudi v Teamse ukorporiramo to avtomatizacijo, a ne, da dobimo tja v direkt obvestilo, če bi komu bilo to boljše. Tako da ja, ta avtomatizacija obstaja. Ok, super. Jaz mislim, da vse zanima, kaj pravzaprav potrebuješ za to rešitev, da sploh funkcionira. Na začetku si že stvari nekako predstavil, ampak morda zdaj za povzetek, da odgovoriš na ta del vprašanja, pa na drugi del, ali je sama implementacija kompleksna. Je to komplicirano, da se tako orodje v bistvu implementira? Ja, zdaj za tiste, a ne, ko že kaj z nami sodelujejo, pa imajo že pri nas te terjatve in obveznosti narejene, a ne, je to stvar nekaj ur, se pravi, ker v bistvu vse na iste podatke sklicujemo, a ne, to se pravi, implementiramo te nove tehnologije in je to dosti hitro narejeno in dosti mali projekt, a ne. Zdaj, če bi nekdo prišel do nas, seveda, ki pač nima nobenih rešitev pri nas, ki še nima ostalih modulov, seveda, a ne, ostali moduli so kot nek, recimo, da predpogoj, ali pa ne predpogoj, ampak je fajn, da so, a ne, da se lahko vse skupaj avtomatizira in da imamo ta cel flow podatkov, a ne. Ponavadi tudi izhajamo iz kakšnih finančnih poročil splošnih, a ne, pa se potem osredotočimo samo na terjatve in obveznosti in pol še vse skupaj upgrade, a ne, tale denarni tok. Tako da, če malo povzamem, a ne, se pravi, če že imamo terjatve in obveznosti, je to zelo hitro priklopljivo, če je to izraz, ki ga lahko uporabim, a ne, oziroma da lahko hitro implementiramo. Če pa ne, a ne, je pa priporočljivo, da se pač prejšnji, se pravi, moduli tudi implementirajo, zdaj to se pa podaljša, a ne, za implementacijo pač vsakega posameznega modula. Super. Erik, hvala ti. Rok, drugače imajo udeleženci kar zanimivo vprašanja, pa ti v menga tudi takole postavil, ne? To se pravi, Marcela zanima, tam, ko je prej Erik kazal, da zamenja recimo plačilo, datum plačila dobavitla kupca, ne? In kako je potem s tem, ko pride pa kasneje zares, ne vem, že poravnan to se pravi, ta postavka, pride račun in tako naprej. Ali se to potem avtomatsko zbriše, ta postavka, napiše realni datum? Aha, se pravi, če imaš neke izredne prilive ali odlive planirane, ali jih sistem sam zazna in zamenja? Tako, to se pravi, imel si noter en scenarij že, si spremenil mu datum, potem je pa recimo prišlo plačilo in ali ta postavka, če se potem sama. Če se pravi, če gremo v scenarij, da imamo izstavljeno fakturo, kateri smo premaknili datum, ne? Potem bo se ona avtomatično zabeležila kot plačana in TRR stanje se bo dvignilo, ne? Se pravi, in to je ravno tisti del, ko odgovarja na ta vidik, ne, da sem jaz pozabil kakšno postavko zbrisati, pa tako naprej, ne? Tukaj se to ne zgodi, ne? Tle on seveda z vpisovanjem plačil in tako naprej, ne? Seveda se te stvari same zgodijo, ne? Tisti del, ki pa smo ročno vpisali plače ali pa kakšne prilive izredne in tako naprej, to pa seveda sistem ne prepozna sam in je treba tisto potem počistiti ven, ne? In reči, aha, zdaj pa imamo poknjiženo, zdaj pa da se ne podvaja, ta del je pa treba še vedno skrbeti. Ok, Rok, zdaj je zelo popularna tema, tudi v bistvu umetna inteligenca, pa te bom vprašal v bistvu, ok, zdaj smo videli neko osnovo orodja, ne? Kako naprej? Kaj so v bistvu še vse možnosti? Ker pač to je bil danes za namen dema, ne? Da se pač prikaže neke osnovne scenarije, kaj vse v bistvu orodja še lahko in zna. Mi imamo tako v samem razvoju naših modelov, ne, tako veliko faz je predvidenih, ne. Zdaj prav izkušamo narediti tako, da vse te naše module, ki jih imamo, se pravi, da vsi kazalniki gledajo v prihodnost, ne. Zadnjič smo imeli webinar na temo simuliranja prodaje, pa kako to vpliva na zaloge, pa tako naprej, ne. Danes se pogovarjamo, kako simuliramo denarne tokove, ne. Pripravljamo še koliko drugih modulov, ne. Ampak zdaj najprej želimo doseči to fazo, da so usmerjeni kazalniki v prihodnost, ne. Na tej podlagi, ne, pa je potem ogromen potencial, da uporabljamo potem pa še razne sodobne koncepte, ne, umetne inteligence. Vidim, da si nam tukaj deliš platformo Microsoft Fabric, ne, na kateri zdaj trenutno to, kar je Erik kazal, je narejeno na tej platformi, ne. Lahko bi ta
rešitev delovala tudi na čist klasičnih SQL serverjih pa tako naprej, ampak omenjena platforma nam omogoča zelo hitro priti do še dodatnih modulov. Recimo tukaj je naveden tudi Data Science modul, ker če smo že v tem istem ekosistemu, lahko v bistvu te podatke hitro damo še v Data Science modul, ki ima ogromno enih machine learning modelov noter in jih zna dobro testirati in te potem mi imamo namen vrniti nazaj v model. Ker naša napovedi trenutno bazirajo na nekih averagih, na nekih obtežitvah, da rečemo, ok, letošnje leto naj ima bolj vpliva kot lansko leto, pa tako naprej, ampak dejansko pa bi lahko z temi modeli zelo hitro pripeljali. In enako je govora o Copilotu, enako je govora o tem, da želimo pripeljati noter tudi zunanje vire podatkov. Tukaj bi fantastično prišle noter bonitetne ocene v to stvar in da vse skupaj potem v nekem takem modelu strojnega učenja potem tudi bolj inteligentno prediktiramo. Tako da, se pravi, zdaj, če smo rekli, danes vam prikazujemo, kako lahko se preselimo in mislimo, da je, z lastnih izkušenj povem, da to deluje. No, in potem gremo pa lahko zdaj, ko imamo to uporabno vrednost, pa z nadgradnjo tega. In nasploh vse koncepte, ki jih v bistvu razvijamo tukaj pri nas, se zavedamo, da ne moramo doseči vsega takoj in da je treba imeti neke smiselne faze v razvoju. Tako da, in vsaka faza ima neko korist za uporabnika. Pa nekaj je pa tudi takih stvari, katere so verjetno zelo organizational specific, če uporabim lep slovenski izraz, in se v bistvu vedno da pa tudi kaj prilagoditi. Tudi nekaj takih vprašanj je bilo v bistvu iz strani naših udeležencev. Tako da v bistvu prilagodljivost tega orodja je zelo velika, drži. Drži. Mogoče še eno, da je treba pri tem denarnem toku razmišljati tako, da če imamo plane prodaje, ki bazirajo na raznih naročilnicah ali na mogoče še bolj konkretnih podatkih, to so lahko zelo krasen vir v denarni tok vgradnjo. Erik je rekel, taki bojo prihodki pa povleko česa. Ja, cilj je, da tam, kjer je veliko podatkov in je masa in se veliko in hitro spreminja, da tisto seveda ne upravljamo ročno. So bila določena vprašanja, kaj se s temi ročnimi stvarmi dogaja. In zagotovo ti je cilj, da pripelješ denarni tok, da je čim bolj avtomatiziran, da ga seveda lahko upravljam in da imam možnost še vedno dodati te izredne stvari. Vedno bodo, ker v kakšnih glavah lastnikov, menedžerjev se vedno pojavijo kakšne ideje, ki jih nobena statistika ne bo poznala. Ok, super. Ja, vsem udeležencem vas kar pozivam, meni ste že tudi vmes spraševali za določene zelo specifične teme, ki jih bomo z veseljem z vami predebatirali ločeno, tako da sem vas lepo preko vprašanja pozval, če kdo že takoj želi morda kakšen posvet, pa se pogovorimo, kako tudi naprej. Naj vas tudi obvestim, da bo v naslednjih dneh, ko bo prišel tudi hkrati posnetek tega webinarja, smo za vas nekako naredili ene ugodnosti in bodo navedene, na kakšen način lahko tudi do njih pridete, če se boste v določenem obdobju odzvali in če vas bodo implementacija seveda te rešitve tudi zanimala. Tako da drugače pa lahko se še poklikate, trenutno je še aktivna tudi, dajmo reči temu anketka, pa lahko svoje zanimanje in interes v bistvu izrazite. Na začetku sem povedal, da v bistvu je to nekako sklop webinarjev, ki se je s tem webinarjem tudi začel, se pravi poimenovan Pomlad z B2BI. V naslednjih mesecih bomo predstavili še rešitve, kot je BI Wizard, malo se gremo čarovništvo, pri nas malo nas navdušujejo te teme, ampak gre za res zelo učinkovito orodje, kako hitreje delati tistim, kateri se z BI-om ukvarjate. In pa potem bomo predstavili tudi oskrbovalno verigo, ker smo prenovili modul, integrirali z najnovejšimi rešitvami, tako da vabljeni tudi na to.
bomo pa seveda vas o teh webinarjih še obveščali tudi pač vsak mesec posebej. In pa še ena novost, BI zajtrk, oziroma prej smo se s puncami iz marketinga pogovarjali, da bi to poimenovali to kar BI branch. Zakaj? Se pravi, imamo BI zajtrk, kjer bomo pa v istem dnevu izvedli dopoldne delavnico Power BI-ja in popoldne delavnico Fabrika. In lahko se v bistvu odzovete na oboje, lahko se samo na posamezno od teh tem, vam bomo pa več od tega tudi v bistvu sporočili preko mailinga, preko naše spletne strani. Tako da za danes pa najlepša vam hvala, da ste se udeležili tega predavanja. Erik, tebi hvala za izčrpno delitev funkcionalnosti tega orodja, Rok, tebi za vse izkušnje, ki si jih delil in v bistvu tudi nekako ta feels like, kako je to orodje uporabljati, kako je pred in potem. In ja, vsem še enkrat hvala, da ste se udeležili, pa en lepo nadaljevanje tega čudovitega sončnega dne, ne. Lepo bo. Hvala vsem udeležencem, tudi tega, ki primaš. Živja. Hvala.